zdaj tista mora, katero smo napovedali. Ja, se res, ja. Ja, tista največja mora je bila pa ravno to, ker nisem znal ne levo, ne desno. Muzike nisem slišal, nič nisem znal, pač tam so bile luštne punce, jaz sem bil čist trd kahlot, ne. Ja, pač realnost je taka bila, ne, in jaz se nisem upal ne premakniti ne levo, ne desno. Trener vem, da se je drl, daj premakni se ti to, no, daj pojdi bolj naprej, daj malo bolj levo, daj zamujaš, daj to je slabo, ne znaš niti hoditi, da, to je bilo, kar nočna mora, no. Ampak na koncu je pač mi dal super demotivacijo, ki je me v resnici motiviralo, je rekel, da pač 5 let bom rabil, da se naučim hoditi. Po 5 letih bom pa šele znal plesati. Torej 10 let vse skupaj. Ampak zgodba se je drugače zavrtela. Tako je. On me je s tem podžgal, da sem mu rekel, boš ti videl, kako jaz hodim, a ne. Če pogledamo nazaj, je bilo pa to po 6 mesecih tistih treningov, sem bil že na državnem prvenstvu z njimi. Tam smo bili drugi. Tako da je kar dobra motivacija. In po 3 mesecih že treningov ni bila več motivacija ženske, ampak je bil samo ples, pa da mu pokažem, kako sem hud. Kdo pa je bil tvoja inspiracija v plesu v hip-hopu, pa kdo je v današnjem času v salsi? Ja, pri hip-hopu jih je bilo vrsto. Na začetku je bil Gena Zanelli, ne. To je bil čisto prvi trener. Mi je bil fascinanten, ker je tako z rokava tresel koreografije, pa hitro se je naučil za tisti old school stil, ne. Potem je bil pa Željko Božič iz Kazine, ki so malo nov stil prinesli v ples. Mi je bil res fascinanten. Potem je bil Marti Kodelka, ker je od njega dobil ta stil. Takrat vse sem popadal, tudi vem, da sem veliko YouTubov, Usherja sem spremljal, Justin Timberlakea sem spremljal, potem kaj so ta Les Twins, ki sta ven prišla, tista dva zmagovalca World of Dance. Mislim, ki sta res, kot da imata antitelo, tako kar. Cara, res vsaka čast. Pol Nika Klun je bila tako inspiracija, ker je znala tudi posebljati moško energijo in žensko energijo. Potem Viki Čerček mi je pa še zdaj močna inspiracija, ne samo na plesnem vidiku, ker ona razvija ples v nekakšen, zelo izrazni del povezano z igro, kakor jo spremljam, pa tudi, ki povezuje razmišljanje o plesu v življenje. Tako da to mi je neka inspiracija. Da bi pa res specifično rekel za ples, s tem pa inspiracija Jan Bervar pa Robert Gracar. Pač, ki sta itak... Pri Kobana Ljubljana. Ja, ki sta oba dva, pač vsak je poseben način čuden, ampak tako lepo, mislim, lepo. Recimo Robert je itak tako srce, ima tako dober žmoht, ki pleše in je res dobro opazovati, kako on pleše. Recimo, če greš sam pogledat v Kobanata, lahko cel večer samo sedim pa opazujem, kako on pleše. Ker res pooseblja tisto veselje do plesa. A veš, ni ono, jaz bom tebe pecel, jaz sem hud, jaz sem car. Ne, on je veselje. Tako ful lepo. Recimo, pri Janu mi je pa fenomenalno, ker je pa tako gospod. Je tako hud. Ko pleše, je tako neka mešanca elegance pa sistematizacije, ker se mu prav vidi, kaj je on po poklicu, ne. In tudi, kar razlaga, kar nam podaja znanje, je tako. Pa še doda tisti flavor kartuniško, da bi risanko gledal in res dobiš tisto tako lepo znanje. In kaj mi je zanimivo, njega spremljam. Jaz sem na tej poti, odkar je on odprl plesno šolo, opazujem ta razvoj in to sem mislil, to so enkrat končali, ker to je pač salsa Kobane, nekaj so osnove in pa je konc. Ne, to kar še razvija, kar raste, kar gre v globino, tako da heads down, no. Tako da ona bila sta največja inspiratorja, bi rekel, profesionalnem nivoju, ne. Ampak konkretno me pa zelo inspirira, ko grem pa ven, pa da vidim ljudi, ki uživajo v svojem plesu. In pol zmer, ko pač vidim, kaj je delal, tako, kje je dober gib, te grem probat. Kako se smenja ta komad, zakaj se pa smenja ta komad, te grem še jaz probat. To mi je ena taka luštna inspiracija. Ta prava inspiracija. Ja, pač živiš si zdaj, pa še malo filozofska, ples
mi daje tisto močno sporočilo, da bo zdaj kle. Jutri ne obstaja, včeraj ni in v plesu je tisto, ki daš možgane stran in si res tam in je fajn. Živiš dejansko v tistem trenutku. Ja, to. Zdaj pa mogoče sva bila tako malo bolj resnih debatah, a rečeva še kak zanimiv, zabaven trenutek s plesišča? Teh je ful. Nisem en zabaven trenutek, pač velikih je. Ne vem, kako sem spoznal trenutno partnerico, pač punco. Ta je bil tudi tak zanimiv. Prav filmski, slow motion. Tako pač na plesišču jo vidim, ko pač se pripravlja za ples, čez plesišče dejansko, ki so oni tako obrnili in pol res lasje so se počasi premikali. Recimo, ta je bila taka huda, ker nisem mislil, da bom to sploh doživel. Pol lahko bolj iz teh tekmovanj, recimo, ali pa kako sem zdaj z dekorasončki, ki plešemo. Lansko leto je bila taka luštna napaka, Jan se niste tega videl. Je tako na začetku smo imeli en del, ki dva para en proti drugemu plešeta, oziroma je mini rojedica. In z Juretom, ta El Padrino, vse ga poznaš, sva si dala pač ljubčka tako po stran. Po nesreč ali namensko? Ne, namensko, ne, pa za frkanca, veš, da je sproščeno. In polka sem videla tako naredila, da je bilo tako. Kaj pa zdaj? Blackout, tam je blackout, tako Brina je znorela. Kva? Veš, tako, Jure, pleš! Jaz sem šel pa prv tako lepo naprej v izi, kot da nič ni bilo. In če greš gledat posnetek zdaj nazaj, prav vidiš, kako greme že ful prej, kaj si ostali in kao plešili in prihajali v skupini. Ja, ta je recimo ena taka, ne. Ta je bila zanimiva. Mogoče še iz hip-hopa, iz teh res tekmovalnih delov, kak tak trenutek? Mislim, da ni bilo nastopa, kjer se jaz ne bi zmotil. Okay. Ni bilo nastopa, kjer bi se jaz ne bi zmotil. Mislim, to je prav nekaj neizbežnega, ampak noben tega ne opaz. In pri hip-hopu se prav spomnim, to je bilo dejansko prvi nastop leta 2000, smo šli, 2000 po moje, v Nemčiji smo bili na svetovnem prvenstvu. Pa smo šli ta velika skupina, smo šli nastopati, tekmovati. Mislim, da smo se potegovali za prve 3. To je bilo to je bilo kul. Mi smo bili kul. Bili res carji. Kul smo bili, ja, takrat smo še z Geno to šli. In tam sem bil jaz nekaj na sredi in imeli smo kapce. In tiste kapce so bile takrat taka pravila za ples, da ne smeš, če ti kaj pade iz telesa, pomeni, da je rekvizit in si izključen. In že to je bil tak pritisk, recimo, ne. In mi smo nekaj plesali in vem, da sem jaz bil toliko noter, da sem nekaj preveč trznil in je kapca odletela. In sem naredil obrat, pobral nazaj gor, čisto izven koreografije in pol tako so sodniki rekli, sploh ni izgledalo, kot da bi se kdo zmotil, res prav, no nisem rekel skoro zmenil, rekel, kjera huda koreografija, prej je bila taka, zdaj pa taka, a ste kaj vmes spremenili? Tako mi, torej, je izgledal kot del koreografije. Ja. Pa ne vem, pa tudi padci recimo so se zgodili, ker je bilo na tekmovanju, ker ljudje pač švicajo med tem, ker plešaš, ne. In smo imeli prav en tak, mogel sem iz enega dela na drug del priti in smo šli s slajdi, ne, pač smo drseli. In ko sem jaz prišel na uno, sem pač padel, direkt. Ampak ker sem imel že mečkene izkušnje iz breakdansa, sem padel, se zavrtel in naprej šel. In tako si, kako dobro izgleda, res, vsi isto, sam en naredil, še nek drug twist pa to. Ja. Tako, ne. Tako da tudi letošnji nastop v Dekorasonih sem se zmotil, pa noben ni videl. Tako da to me pa zadržalo kot skrivnost. Mogoče si pogledajte video, pa vidite, če boste najdeli tisti trenutek, ko se je dejansko doma zmotil. Dejansko, se skozi zmotim, ampak probi najdete. Ti si zelo velik tudi v poslovnem svetu, da se mogoče vrneva malo nazaj na resne teme. Ja, živim za poslovni svet, ne se ne živim za to, ampak kar delam. A so kakšne lekcije v plesu dejansko, ki si jih lahko uporabil tudi v poslovnem svetu? Ja, zelo veliko, ne. Tako kot sem rekel že v srednji šoli in kar mi je pol pomagalo na faksu,
je ta disciplina. Prvo disciplina in trdo delo, ker recimo sem tudi videl pri sebi, ko sem jaz prvič prišel na plesne, sem bil super les. Torej, nisem vedel, kaj je levo, kaj je desno, oni so šli desno, jaz sem šel levo, ko sem šli naravno, sem šel nazaj. Koordinacija. Katastrofa, ne. Hvala Bogu, da me je tako motiviral, da sem vztrajal. In je če ti trdo delaš, tudi če si kao netalentiran, lahko prideš do rezultata. Potem smo imeli enega soplesalca, ki ni znal slišati muzike, to je res težko plesati. Ampak človek se je trudil, zdaj je koreograf. On je rabil, po moje, kakšne 5-6 let, da je prišel na ta nivo, ampak on je z nami hodil tekmovati, z nami je treniral, z nami je plesal. Ni imel ritma, ampak je znal prešteti, pa je nekako drugače začutil, ampak je rastel za trdim delom. Ne? Tako da to mi je en dokaz in mi tudi pomaga v poslovnem svetu, da če ti konstantno delaš, seveda moraš paziti, moraš imeti ravnovesje, ni to, da po cele dneve, ker to je drug ekstrem, ampak če ti nekaj vztrajaš dan za dnem, da se čutim urca na dan. Boš čez 10 let naredil, sem že preveč rekel, boš enemu letu naredil 365 ur. Veš, kaj je to 365 ur? To je že kar se že bližaš nekemu nivoju znanja in izkušenj, ki lahko potem daš naprej. Ne? In to se recimo od plesa dobil in tudi, ko se v plesu, ko se učim, to bi dal pa sam en nasvet vsem soplesalcem in soplesalkam, če še niso tega pogruntali, pa tisti, ki se hoče učiti plesati. Ko se greš ti učiti plesati, res razmišlji, kako gre telo, a ga res prstek tako, res bo tam. Pa ko se muzika prižge, pa pozabi. In zaupi sam telesu in telo bo samo delalo. To je to sem videl pri sebi, to pri meni deluje, pa upam, da še bo to delovalo. Tako da ja, ples je močno, meni zelo pomaga, ker telo ti dela skozi, možgančki ti skozi dela, tako da nekako si v lepem ravnovesju, da ne zaspiš v življenju, ker ljudje smo pa navajeni, da greš delat, prideš domov, pa greš spat, pa za televizijo in tako možgančki in telo začne počasi prepadati. Ples pa jih zbudi. Noro dobro zbudi. Pa še hude punce so, tudi fantje. Torej, se najde nekaj za vsakogar. Tako je. Mogoče zdaj kar nekaj nasvetov si že omenil, ampak a imaš še kakšen ekstra nasvet za naše gledalce oziroma plesalce? Ne nehati plesati. Ne nehati plesati. Pa ne preveč plesati. Zdaj pa koliko je preveč za kakšnega pa. Torej, najdete ravnotežje med plesom, ampak nikoli ga pa ne pustite. Ne nehati, ker že znanstveniki so dokazali, da starejši ljudje, ki hodijo plesati, mislim, da imajo samo 5% šans ali 2% šanse, da so dementni. Torej, možgani delajo. Ja. Pa telo dela, pa vesel si, pa ful ljudi spoznaš. Taka družina plesna, ne? To je ful dobro. Zdaj pa Domen je za naše plesalce pripravil tudi en plesni izziv. A sem ali kaj? Ja, a si? Dobro, bom nekaj zdaj skupaj metal. Ja, sem nekaj pripravil. No, tako da Domen pa zdaj to pokazal. Vi pa ste vabljeni, da ta plesni izziv dejansko preizkusite tudi sami in objavite vaše posnetke in tagate noter Dancers Life app. Na to pa se bo Domen odločil, kdo je zmagovalec. A ja, to mogo, ok, v redu. Yes! Tako da se prestavimo kar na drugo prizorišče in da nam Domen pokaže svoje gibe. Ok, gremo. Zdaj pa gledalci, plesalci, z Domenom bi z veseljem slišala, kaj ste odnesli od današnje zgodbe.
Upajmo, da ste našli motivacijo tudi zase v njej. Predvsem pa se veseliva vaših posnetkov plesnega izziva. Objavite jih v svoji zgodbi oziroma na svojem profilu in znotraj tagajte oziroma označite Dancers Life app. Nato pa bo čez en teden Domen izbral zmagovalca. Tako da še enkrat Domen hvala Z veseljem. in se vidimo kmalu.